Torej, težko bi bilo pritrditi ali negirati te izjave. Današnje razmere so pač rezultat udejanjenja zdravstvenega sistema, ki je ali ni kakovosten in varno. Tem praktično ne bilo veliko, kajti tega sistemsko ne spremljamo, ne poskušamo izboljševati. Tako da na nek način sem odgovoril, da težko zaključimo, da so razmere posledica nedejavnosti, zanesljivo pa v bodoče bi bilo potrebno doseči ponovno soglasje, ki smo ga enkrat že postavili, postaviti nacionalno, neodvisno, avtonomno agencijo za kakovost varnost, ki bi pokrila kot dežnik vse tiste prepotrebne aktivnosti, ki bi se morali na tem področju izvajati, zato da ujamemo večino evropskih držav, kjer je kakovost in varnost glavni izziv zdravstvenega sistema. Torej, o produktivnosti, o normativih in standardih se tam ne razpravlja več, ampak želi se samo to, da iz izstopa, ob izstopu iz sistema pacient dobi visoko kakovostno, visoko varno, zanesljivo, uspešno storitev. In to je nekako osnovni cilj.